Živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepamo pa po Breginjskem kotu. Dober tek. Kakšen mogočen jez. Za izhodišče sem danes zbral vas Breginj. Moj cilj je pa greben Stola. Za začetek se bom šel tukaj pogledat še en slap, pa bom kar krenil proti Mustcu, kjer je bivak. Tam bom odložil tale moj velik nahrbtnik, pustil odvečne stvari, napakiral tamav nahrbtnik in se lotil grebena, ki pelje v Italijo. Približno 15 km dolga pot. Se vrnem nazaj, prespim v bivaku, jutro obdelam še približno enak dolgo pot po slovenskem delu grebena in se spustim po drugi poti nazaj dol v Breginj. To je to za 2 dneva. Gremo do Godivščini naproti. Ogrevanje sem že skozi dal. Se je treba slečiti. Pa sem pripravljen za naprej. Razpotje, kjer umšuje sicer desno, ampak najprej grem levo. Vzel sem snemalno opremo, tako da sem tudi nahrbtnik tam malo spakiral in grem pogledat zdaj tale slap. To je tale Paradiž slap, zdaj pa nazaj. Bivak. Vse je poravnal zdaj. Stal je drugače najdaljši greben v Julijskih Alpah. Dolg je približno 30 km, nekje polovica v Sloveniji, nekje polovica v Italiji, ampak še zmeraj seveda na slovenski deželi. Kakšen razgled. In tale vikend imam plan celega prehoditi. Najvišji vrh grebena Stola je seveda Stol. Visok je nekje manj kot 1700 metrov. In te greben se vije tle nekje med
1400, 1500, 1600 metrih. Kaj pa. To pa zdaj čist nekaj drugega. Tale gor je stol. Tole je verjetno muzec. Ta del grebena bom pa danes šel obdelati, pa še naprej seveda. Zeleno, ljubim zeleno. Tole je pogled proti Forlaniji, Julijski krajini. Tole je dolina Nadiže, Matajur in pod Matajurjem, tamle spod v tisti dolini, dolina Nadiže teče proti morju. Študiram zdaj tukaj, piše, da je 15 minut do izvira pitne vode, jaz pa vode nič nimam s sabo. Imam sam sveže stisnjen jabolčen sok, pa saj za obraz plakniti bi bilo dobro. Sam nimam nikamor gledati, mislim jedeti, tako da se še odločim, ko bom. En par skuškenj sem srečal, so šli že dol. Ste šla na stol, tukaj čez muzovc dol. In itek smo malo poklepetali. Me pa zelo veseli, ker tale streha vedno večja zgleda. Kaj pa to? Veste, kaj gledamo? Vam malo kasneje povem. No, tle bom danes spal. Zapakiram ta malo ruzak, nekim za oblešču, za vsak slučaj sabo. To. Pol bomo malco jabolka imam tlele. Pa malo snemalno opremo. Pa za pit. Tole je bil še razgled izpred bivaka, zdaj pa pičim po bolj zoprnem delu grebena, oziroma ta je veliko manj shojen kot ta na slovenski strani in pa je tudi na parih mestih malo zoprno. Bomo pa kmalu videli. Moj prvi vrh, ne vem pa kva je, tle sicer nekaj piše, car, ne vem. Gremo pa razgled, ne, da malo pojemo. Tole spod je Bec, pa potem tukaj desna dolina Trenta, dolina Loške Koritnice, vmes je Svinjak, pol na koncu, se pravi, v tem istem grebenu je Bavški Grintovec,
Tamle je Mangart, pa je Jalovec, v oblakih, tamle je tudi Triglav, Krn, tole je greben Polovnika, seveda dolina Soče, spodaj je tudi, tale dolina je pa dolina Uče. Pol tole je Kaninska, Velika Kaninska baba, potem je tale bo verjetno Laška planja, pa potem Kanin. Tukajle zadaj, za tem grebenom je dolina Rezje. Tole ne poznam. Greben Stola, ne vem, je tistle ta zadnji vrh. Upam, da tisti čez, ki se še vidi, da ni več moj greben. Pa gremo še proti morju. Škoda se ne vidi, je meglen. Tole sem že rekel, je Matajur, zadaj je Trnovska planota. Pa je pa to nekako to, ne. To je po smeri Kobarida, seveda Stol. Vemo, kje smo, vemo, kaj vidimo, zdaj pa gremo naprej. Pogled nazaj, pa naprej. Tukaj dol sem zdaj nekje direkt nad tistim slapom, ki smo ga šli prej pogledati. Prvi mejni kamen. Zdaj gre pot nekaj cajta po meji, pa gre v Italijo. Z tega elementa naprej je pa Italija. Celo nekaj ljudi je na grebenu. Še malo več jih je po zraku. Evo ga, če se ne motim, Breginjski Jalovec. Še malo pogleda naokoli. Krasen se vidi greben Stola. Tamle je pa po mojem koncu grebena. Imamo še kar nekaj. Ampak saj je tudi ura kar zgodno. Mislim, da je okoli 12 pol enih. Moram tudi tamle okoli Musca pogledati, če je še kakšna flika snega, da se bom s tem malo frišal. Ker namreč prej nisem šel do tistega izvira in nimam vode. To mi pa zgleda kot planinski dom.
Tukaj je pa kar luksus, tale pot. Saj sem vedel, da je prelepo, da bi prav dolgo trajalo. Mulatjara je šla tlele v dolino, jaz pa po grebenu naprej. Tlele sem si pa zdajle zamislil, da bi imel malo pavze, ampak je glih senca. Tale pa ne vem, kdaj se bo. Aha, se bo zdajle sonce, super. Sem si pa kar sveže jabolko mislil. Prav pasali tole, tale jabolčka, pa mir, sonček, razgledi. Ampak gremo še malo naprej. Aurikla je pa res noro velike. Takole po južni strani povsod po skalah raste. Ker že dolgo nisem šel gor, pa gremo malo koline grist. Te Italijani so res dobri. Zdaj sem en par srečal. Glih ene 3 besede anglešk zna in me nekaj sprašuje. Ampak smo se zmenili. Mislim, da ga je zanimalo, koliko je dolga razpotja tam pri križu. Sem rekel, da ene pol urce. Pa bi že čisto vesel. Koliko snega. Tole pa še do konca grebena. Tamle. Se slučajno sprašujete, kje sem? Tle sem. Nekje na koncu grebena. To je to. Po mojem še ne pol urce. Za zaključek pa še malo rušveja. Jaz imam tle zaključek grebena na svoji mapi, ampak vidim, da bom šel še malo. Kar noče ga biti konc. Grem še do kel dol pogledat, če je tam konc. Če ne, pa bom jaz naredil, da je tam konc. No, da vidimo, če se vidi v dolino. Evo ga. To je pa to. Konc stola sem našel. Malo pavzice naredim, tole je Kanin. Tole pa mojem, da niso več Julijske Alpe.
Prav lušten je tlele, sicer mogoče malo preveč pihlja, ampak je sonček tudi kar prijetno gre. Pa tole novo majico ali pulover ali kakorkoli imam, merino volna, da sprobamo to čudo. Je nič, počasi bo treba nazaj, ne. Mislim, da še ene 5 ur hoje. Danes pa ne bo selfie z vrha, ampak selfie s konec grebena. Gremo nazaj. Ne vidi se kaj dosti grebena tlele, z italijanske strani. Mislim, da je najlepši pogled na greben tam z Jalovca. Tam je res praktično skoraj vse sem se vidi, pa skoraj vse v Slovenijo. Pogled nazaj, pa gremo naprej. Kar nekaj še. No, malo sem pa tudi že naredil. Zdaj sem jaz na tuhtu, ko lahko jaz vodo dobim za splakance malo. Tam, ko imam jabolke noter, bom jabolčke pojedel, pa bom polno vrečko sneg dal, pa so pa že stopil, ne dokaj. Jaz mislim, da bo. Tole bo zdaj še orang hladil. Zdaj pa prišel že do Molatere pa do onega križa. Prav pasalo malo sproščeno hoditi. Se nimam nič proti hoji po neurejenem terenu, ampak tukaj bo vseeno lahko vsaj malo sproščeno hodiš, te moraš pa skozi gledati pod noge, oni šopi trav, skale in glavne pa še tole. Tole mi je pa še ostalo. Tamle na onom sedlu, ki je najnižji, mislim, da je tam bivak. Tako da sem že sigurno čez polovico vračanja. Evo me nazaj na Jalovcu. Še malo. Verjetno še 2 urci. Pa hud razgled. Sem že nazaj v Sloveniji. Izgleda kar blizu, ampak je poln teh gor dol, gor dol, gor dol. Sem kar vesel, da jutri kaj proti Kobaridu ni toliko višincev, pa toliko, da so lepše poti, no. Še 1 urca. Tole pa ne vem, če ni Robidišče, najbolj zahodna vas v Sloveniji. Tale vzpon bo pa prav češnja na zelo dobri torti. Samo da ta češnja bo bolj višnji podobna, bolj kisla.
Ta pogled sem čakal. Zdaj se pa še kanin čist spucal. Vidim pa, da je nekdo pred bivakom. Upam, da ne smrči. Jaz sem se parkiral semle pred bivak, malo sem se z ledom oziroma snegom sem se malo ofrišal, tako da se še nisem, predvsem zelo je pihalo tudi, zdajle na poti nazaj, tako da zdaj se segrevam nazaj. Pojedel sem to je po mojem to za danes. Malo bom še užival tulele. Mogoče vam bom še kaj posnel. Pa po mojem, da je dosti za danes. Na to stran je pa čisto zabit. Izgleda, da bo danes še malo plohce. Pa da gremo s tamalimi, pa da pa doma je dosti. Blaž pa njegov kužek sta šla, jaz pa ponoč nisem nič spal, tako da verjetno bom še tulele sončni vzhod počakal. Bivak je fejst, da se pusti vsaj tak, kakršen je bil, če ne še kaj lepši. Ja, nič, pa gremo novim dogodivščinam naproti. Kot sem že rekel, ponoči nisem ne vem koliko spal, če sploh sem kaj. Ampak zdajle se kar presenetljivo v redu počutim. Tako da jaz mislim vsaj do Stola grem, pa bomo pa videli, ko sem tam počutil, ali grem še do konca grebena ali se spustim v dolino, bomo kmalu videli, no. Prvi cilj je pa Muzec. Blaž uživa gor v sončnem vzhodu. Še uro pa pol do Stola. Evo ga. Tam bom imel pa tudi zajtrk. Zdajle nisem nič jedel. Sam pil. Kako lepo, ko se dan prebuja.
Sem pa včeraj razmišljal, če čem barefootke vzeti, te od Zero Shoes ali tele od Pro Alpa. Pa zdaj sem precej vesel, da imam te, ke one bi imel že mokre. Je pa ura drugače, ene par minut čez 6 zjutraj. In si lahko predstavljate, da je čist mir. Malo ptički pojejo, pa jaz diham. Še plan za danes. Kele do stola nesem tale ta velik nahrbtnik, ga odložim, napakiram ta malega, skočim do konca grebena, tam nad Kobaridom, nazaj po nahrbtnik, dol do avta, pa najdete en dober tolmunček v Nadiži in se ufrišati. Dober plan, ne? Kljub temu, da je bilo kar fino hladno zjutraj, je meni že vroče. Danes bom pa v črni upravi. Dajmo naprej. Tale je tudi že zgodaj štartal. Malo bližje je že. Je pa vrhunsko, ker je pa čisto brez veter. Tudi v Breginju bo kmalu sonček. Tole po mojem, da je jalovec. Po večini zelo lepa in tudi ne preveč težko sledljiva potka. Je pa res, da kakšno markacijo pogrešam. Saj nekih je, samo kakšno več. Ne vem, a se ga vidi. Ja. Oziroma se jo vidi, Košuto. Zdaj so bile 4. Ene so šle desno dol, ene je šla pa levo. En jelen pa 3 Košute izgleda. Kakšen lep pogled. Je pa tudi že v Breginju sonček. Ne vem, če ni to moja pot dol. Na Stolu sem bil drugače že 2-krat, enkrat tle dol z Breginja, ampak to že je več kot 10 let nazaj, pa 2 let nazaj z Lukom. Kar že en lep kos poti sem prehodil. Malo nas pa še čaka. Preden pa nadaljujem, pa dobrodošli na najvišjem vrhu grebena na Stolu. Tukaj sem pa zdaj usedel, pa prepakiral stvari, pa verjetno tudi pojedel.
Tlele se mi zdi, da pa kar našpičene tele časovnice. Nič, v glavnem zdaj pa gremo proti Kobaridu. Trava je pa res orang mokra, tako da tudi tele mi bolj počas premoči zgleda. Tole nasprotno se začenja pa greben Polovnika. Sonček se je pa za tele prosojne oblake skril in nič ni več tako toplo, kaj je bilo. Koliko se lepo vidi, kje so bile včasih stavbe. Po mojem so pa to ostanki, mislim, da so bile to stavbe iz časa prve svetovne vojne. Nisem pa 100%. Spodaj se pa lepo vidi strugo Nadiže. Mi je pa glih tle od Nadiže gor, če pogledaš tale greben Stola, toliko veličasten zgleda. Pa tale Molatera oziroma cesta gor, ki se vije po pobočju. Me je toliko fascinantno za videti. Tukaj so tudi nekaj imeli v času prve svetovne vojne. Zdaj počasi prihajamo do vzletišča za padalce. Po mojem večina padalcev od včeraj, ki jih je bilo res veliko, da je tlele štartala. Tukaj gre pa Molatera oziroma cesta dol proti Breginju. Zelo lepo se vidi tudi, kako Nadiže kjele pod Matejur zavije. Pa tudi lepo se vidi, koliko Sočo zelo blizu skup prijeta. Tisle je pa moj cilj. Ja, prav zares je cilj Bregina, ne, ampak tam bom obrnil. Tukaj spodaj, ki se pa struga malo skrije, so pa korita Nadiže. In ene par luštnih tolmunčkov zakopati. Bivak bomo šli pa nazaj grede pogledat. Kodak je kar v oblakih. Evo ga moj cilj. Zanimiva markacija ima. Tlele do Stola 2 uri, pa do Kobarida 1 uro pa pol. Na Stolu je pa pisalo, da je do Kobarida 2 uri pa pol. Nekaj matematika ne štima. Prenaglil sem se. Še bo treba malo naprej. No, to je pa zdaj res to. Všeč mi je, ker sem dočakal, da je tudi sonce osvetlilo tale južna pobočja Polovnika. Kje daleč je stal. Zdaj se sicer sliši tako, ja, sam še nastal pa dol v Bregin, ampak če si zamisliš, da moraš praktično iz Kobarida do Breginja iti peš,
Pa že z avtom se vleče. Še kar en lep kos poti. Gremo še razgled. Tamle je Krn, pa je tukaj Krnčica, pa greben Krnčice. Direkt na meji dreves je Drežnica, pole tale prvi v grebenu Polovnika je Krasji vrh. Krasen je. Te zadnji je pol Polovnik. Tamle je Kaninsko pogorje. Stol. To je pa Matajur. Zdaj grem pa kjale do one lovske hiške, ena luštna klopca je tam, pa sem tam usedel, nekaj pojedel, pa naprej, oziroma boljš rečeno nazaj. Je pa današnji kos poti precej bolj prijazen za hoditi kot včerajšnji. Včeraj bo skozi gor dol, prav neomejeno višincev. Pa tako, kot sem tudi že rekel včeraj, te skale pa to in se to ti precej upočasni korak. Tukaj pa praktično imaš skozi cesto. Tako da, če imate mogoče plan Stola se lotiti v enem dnevu, cel greben, vam priporočam, da na italijanski strani štartate, da imate pol za konec tale bolj prijazen del, ker v kontra je glih obratno, ne. Evo, tudi Krn pa Krnčica sta se pokazala. To je ta klopca. Sem pogotovil, da mi ne paše še jesti, tako da sam malo jabolčnega soka. Razgled imam pa takle. Te bukve so pa tle prav krasne, take košate, lepe. Ampak glede na to, koliko je hladno ratalo, ne vem, če sem šel danes kaj kopati. Tale bivak je malo boljš opremljen, z dodatno opremo. Enkrat sem tle noter že bil, ko sva z Lukatom prečila greben. Ta je pa malo bolj prijazen bivak. Ne, da tisle pod Mucom ni prijazen, ampak tukaj se da še zakuriti. Je pa res, da tele kamnite stene rabijo nekaj časa, da se segrejejo. Stol hoče pa malo kapo dobiti. Že bom.
Ja. Ja, nič, še zaključen vzpon. Vreme se vam malo heca. Tamle v tisti razpoki not je slab boka, tukaj malo naprej je pa tudi nekaj slapov na Loboškemu potoku. Spet si malo megle navlekel. Nahrbtnik me pa še čaka. Ja, nič, tovoren sem spet kamula. Sicer je nahrbtnik 6 kg sigurno lažji kot včeraj, ampak še zmeraj je veliko bolj prijeten s ta lahkim, s ta mehkim hoditi. Po 20 minutah hoje še zmeraj ura pa pol. No, zdaj pa po dnevu pa pol zapuščam greben Stola. Kako lepo se potka dol vidi, Dva se pa še gor matrata. Tale pa je kolenogori se je. Malo se še spomnim izpred 10 let. Takrat sem bil v precej dobri formi. Pa sem tlele gor orang pihal. Za dol je pa tudi kar precej strma. Treba biti kar previden pa ne prehiter. Sem vedel, tole nista Slovenca, sta pa Francoza in tudi danes bivak ne bo sameval, boste prespala gor. Tale pa sigurno lovska, kar preč. Še pogled nazaj gor. Oblaki so pa že kar precej temni, Še malo pa bo konc telih lepih razgledov. Bom prišel še do ene cerkvice, če se ne motim. Zdaj pa verjetno kar tlele čez. Ja, ko so pa na gosto posejane bukve. Še pa urce imam do dol. Včeraj sem šel pa čez tale skalnat greben. Kakšna lepa drvca. Evo od Francozov avto. Tu moraš vedeti, tak jez je z namenom, pa ni samo en, tukaj dol jih je poln. Gremo še do Nadiže. Če bi šel čisto malo po strugi nižji, so ful lepi tolmunčki. Mi gremo pa na Napoleonov most.
Najtoplejša alpska reka. Tole pa res pika na i bila, glih prav sveža, da sperem tiste svinarijo sebe, da bo podam malo bolj sproščena, pa tudi, da te malo vzbudi, ker malo se mi vsem pozna, da po noč nisem skoraj nič spal. Mogoče o tem, zakaj nisem spal, kdaj drugič, ker ta video mislim, da bo že tako predolg. V glavnem, greben Stola je fascinanten, res je tehnično nič zahteven, ampak je treba biti pa kar pozoren, sploh če je kaj vlažen, sploh ta greben od Musca ali pa od Stola proti Italiji. Na parih mestih se da zdrsniti brez problema, ampak se pravim, če si previden, ni nič kaj takega. Za 2 dni tura kar konkretna. Sploh včerajšnji dan, danes je bilo precej krajš, pa tudi precej lažji. Tako kot sem že vmes rekel, ni bilo toliko višincev, tam proti Italiji pa res skozi gor, dol. In zakaj grede še, za nazaj grede, se pa kar čuti vsak tak klanček. Res super narava, razgledi fascinantni, ta strma pobočja Stola, neverjetna. Lepo, res lepo je tule v Posočju in še ena res noro lepa tura, ki sem jo že 3 leta sigurno planiral in sem prav vesel, da sem to zdaj speljal. Po mojem, da sem vse povedal, ne. Če pa kaj nisem, pa preberite opis videa. Hvala vsem, ki darujete na platformi Buy Me a Coffee, se kmalu vidimo na pikniku. Potem hvala tudi za vse komentarje, za vse všečke, za vse pozitivne odzive, tako da sem zelo hvaležen. Nič, to je to za danes. Upam, da ste uživali, jaz sem ful. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, ful uživajte, koga objemite, pa radi se imejte. Čau!